spoštovane občanke in občani Mute. Ustvarili bomo novo prihodnost občine. Bili smo ponosni na Muto v 60-ih, 70-ih, 80-ih in 90-ih letih. Zagotavljala nam je delovna mesta, socialno varnost in bila je med najlepšimi kraji v Sloveniji. Moj pogled v prihodnost želi in namerava današnjo občino Muta postaviti v gospodarskem, družbenem, kulturnem in trajnostnem vidiku med eno najbolj prepoznavnih in razvitih manjših občin v Sloveniji in Evropi.